Že 24. leto zapored akcija poteka tudi v Sloveniji. Danes smo se zbrali skauti iz celotne ljubljanske regije. Ljubljanska regija obsega območje vse od Gorenjske v srednje Slovenije, Dolenjske in Bele krajine. Namen pa je sprejeti luč miru iz Betlehema, ki prihaja iz Dunaja. Moji občutki so bili prvi zelo dobri, ker sem imel to čast, da sem postal nosilec z ljubljansko regijo, sem bil zelo vesel in občutki so bili fenomenalni. Luč miru si bodo lahko prižgali vsi, ki si bodo to zaželeli. Geslo, ki spremlja letošnjo akcijo, je Za tvoj dar mi je mar in želimo upozoriti na to, da nam je vsem mar za dar miru, ki ga prenaša ta luč miru iz Betlehema. Letošnjega regijskega sprejema se je udeležilo približno 300 udeležencev iz lokalnih enot. Namen akcije Luč miru iz Betlehema je vedno dobrodelen. Vsako leto se izbere organizacijo, ki se ji namenijo zbrana sredstva. Letošnji dobrodelni skupiček bo namenjen izboljšanju kakovosti življenja otrok in mladostnikov, ki živijo v materialni stiski in potrebujejo finančno pomoč.